Župan, gospod Peter Verlič, direktor, potem Ermin Šiljak, potem predsednik Nogometne zveze Slovenije Aleksander Čeferin. Tako da jaz sem danes dosti povedal, no. Tako da ključno besedo predal predsedniku kluba Denisu Čeledi. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. En krasen turnir je za nami, če ne drugega, vreme nam je poslužilo in naši kratkohlačniki so danes pokazali res en lep nogomet. Nogometni klub Rinja praznuje 10. obletnico. To je mogoče za neke nogometne sredine kratka doba, ampak Grosuplje je nogometno mesto. Že v preteklosti tudi pred našim klubom se je tukaj igral dober nogomet. In ob tej priložnosti bi se želel posebej zahvaliti vsem, ki so trdo delali, da je ta klub tako uspešen. Seveda se zahvaljujem tudi ekipi, ki bo v naslednjem desetletju ta klub pripeljala še više. V svoji sredini posebej pozdravljam predsednika Nogometne zveze Slovenije, spoštovanega župana, gospoda Šiljaka in pa seveda direktorja občinske uprave, ki so nas danes podprli in nam je skazali čast ob tem našem jubileju in pa seveda prišli izkazati čast tudi fantom, ki so danes igrali odlične tekme. Zato jaz predlagam, da kar začnemo s podelitvijo. Preden pa dokončno podelimo nagrade, bi želel omeniti in se zahvaliti našemu reprezentančnemu vratarju Samirju Handanoviću, ki je podaril svoj originalni dres v dobrodelne namene. Tukaj smo nabrali 380 evrov in bi prosil en aplavz za njegovo gesto. Denar bomo uporabili v dobrodelne namene predvsem za tiste otroke, ki si svojega športnega razvoja brez teh sredstev težko privoščijo. Sedaj pa res predlagam, da opravimo še ta sklepni del in podelimo najboljšim ekipam tudi zaslužena priznanja. Jaz, ker sem že danes toliko vedel, bom še nekaj dodal predsedniku in sicer en velik aplavz sigurno zaslužijo oziroma za vse suport in pomoč za delo, za šankom in povsod na delovnih mestih selekcija U9 in pa seveda vsi fanti, vsi vi, ki ste danes nastopali na tem na igrišču. En velik aplavz za vse. Tako, gremo s podelitvijo najprej medalj in sicer za 9. mesto prejme medalje ekipa Rakeka. Kar stopite do gospoda Denisa. Osmo mesto ekipa Medvode. Sedmo mesto, nogometna šola Ivančna Gorica, naši sosedje. Prej šesto mesto je osvojila ekipa Rinje 2. Nadaljujemo s petim mestom, katere je osvojila ekipa Lefe. Tako, gremo naprej na četrto mesto, katerega je osvojila športno društvo Lev.
Nadaljujemo s podelitvijo nagrad najboljšim trem ekipam. Bomo nagradili dva najboljša posameznika, in sicer strelca in vratarja. Namenoma ne podeljujemo nagrade najboljšemu igralcu, tako kot je bilo navadi do zdaj, ker dejansko so bili najboljši igralci vsi, ki so stopili danes na igrišče. In sicer Ervin Šilek bo prosil, ja, da podeli v rokah imaš zdaj za najboljšega strelca. Okay. Najboljši strelec za našega turnirja je Luka Nartnik. Luka, pripada ti tudi praktična nagrada, prosim, da prideš do mene. Gospod te kliče, no? Ne bo zmedel zdaj. Zdaj je žogano, tja tako, to je za njega. Kako rečeš? Luka! Radomlje! To je to, najboljši v vratarju. Bo podelil priznanje gospod direktor občinske uprave Hočevar Dušan. Za najboljšega vratarja je stroka izbrala golmana domačega kluba nogometni klub Brinje, Luka Isteriča. Luka, še praktično nagrada, ja. Hvala lepa. Tako, zdaj pa še najboljše tri ekipe današnjega turnirja, tretje mesto je osvojila domača ekipa Brinje 1, kateri bo nagrade podelil predsednik Denis Šeleta. Kapetanu na pokalne pozdrava. Veče po medaljo, prosim. Tukaj je dobro svoje. To se mi je zdelo. Ekipa si še nekaj zasluž, ne? In si se pokaj za osvojeno tretje mesto. Ekipa. Ekipa bo prišla še po pokaj. In najboljši drugovrščeni ekipi bo podelil priznanje župan občine Grosuplje, Peter Verlič. In sicer je na današnjem turnirju drugo mesto osvojila ekipa Ilirije. Lepo v vrsti stopite do gospoda župana, da vam podeli medalje. Kaj naprej, kaj naprej, kaj naprej. Čestitam. Bravo, super. Ja te bom. Bravo, čestitam. Pokal. Ekipi pripada seveda tudi pokal, da so je na drugo mesto. Pokal? Kdo dobi pokal? Kapetan? Kapetan? Kje je kapetan? Ajde, igralce, pridite bliži po pokal za drugo mesto. Evo, čestita. Ajde, čak, evo, pravo. Ajde, ne veste. Bravo! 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 Tako, najboljši ekipi današnjega turnirja pa bo priznanja podelil predsednik nogometne zveze Slovenije Aleksander Čeferin. In sicer je današnja najboljša ekipa, ekipa nogometnega kluba Radomlje. Yeah!
To ekipa zmagovalcev zasluži tudi pokal, ne? Neki morate zvigant. Evo, ajmo, zvigamo! Hvala lepa vsem. Prosim, da se še nekaj vrnete nazaj v svoje vrste. Gospod župan Peter Verlič in pa predsednik Denis Šeleta bosta še par besed vam namenila. Bomo pa se še postikali vsi skupaj pa posamezno. Hvala. Hvala lepa. Lep pozdrav vsem tekmovalcem, ki ste danes zelo, zelo se dobro izkazali. Čestitke za vse medalje. V imenu dobrodošli tisti od druge v naši občini in seveda dobrodošli domači tekmovalci, ki ste danes tako lepo osvojili medalje. Jaz vem, da je jutri pred vami naporen dan, ker je še šola, ampak o tem bomo razmišljali jutri. Ne vam povem, tako kot je rekel predsednik, čestitke tudi ob 10. obletnici kluba. Grosupne je nogometno mesto in nogometu namenjamo pravi razvoj. Ne bo ostalo pri tem igrišču, delamo že na ovem športnem parku Grosupne, tukaj za sončnimi dvori in če bo šlo vse po načrtih, se bomo kmalu veselili lepih novih nogometnih igrišč, tako da boste lahko se res uvrstili na svetovna prvenstva. Pri tem nam bo pa pomagal manjši predsednik nogometne zveze Slovenije, Aleksander Čeferin. Hvala lepa, čudovito popovdne, uživajte naprej ob zmaga. Srečno! In še za konec. Na tem delu bomo župana seveda držali za njegovo besedo v malem igrišču. Vsem kličem na svidanje leto ob našem 12. tradicionalnem turnirju. Še eno krošno, preden se razvidamo.